brez ultra nepopustljivosti, volje in dejstva, da beseda nemogoče ne obstaja. Torej, brez tega ni mogoče uspeti. Tukaj smo v bistvu hodili ob nedeljah in smo trenirali, kako bomo skakali en čez drugega. In to je bilo noro, se po mojo ljudi sem mislil, da smo čist norci. Ja, verjetno smo bili eni redkih bendov v Sloveniji, ne, ki so nam prepovedali v neke hotele. Tako je bila nalepka prepovedano za pse in prepovedano za šankrog. Nekako so me odpeljali k enemu baškemu majorju, ki mi je dva dni in dve noči svetil z lampo v glavo in me spraševal v neumnosti v stilu voliš farmerice, voliš viski in sem rekel valjda. Se je izogibal, kakor se je dal in valjda, sam vedel sem, to mi je Demoklejev meč, ki mi je visel nad glavo. Na koncu smo pa dobili prst vred, pa so ostala midva sama. Ne bo se zamliščil močno kot sonce, žari.